Vjerujem da prihajam na taj se to što bude inč vršanja, smagno pisao na kakvom kudo. Inč vrši to će bili da kako usnema izvojiti. Čega? Idem se ključim, imemo. Imam vršanja dola. Hvala će Renka za besedo. Zanima me, taj se god okončava do narodnog grobu sa svišćena vojsne, koja je bila pri vlastitavci, svišća je bilo dogovorjeno, te se god na jezer do nadmre učerpe o grobu sa svišća. Zanima me, taj se god god okončava, kao to koje je pripremaše pošiti dva oci na kodaka i uskada je okončava. Po drugo, zanima me, kako da graduje dokumentacija o organizacijstva vodkov, dobrotajno pišava sa gdje se suoči politika organizacijstva vodkov, при добиване на градове парцеле за разширите дејавности опуштевано за кетов преш прасо кои ќе си до министерства. Под обчинска следица Желин Рад побуда се разникло дијете пристопи во обчин здраве дежава с катерен се звоча. Поварим, при чеве ли заобоча, ќе е чисто деградирано, тој на слуте и ни не разгоните една драба. И морали, кои е блани, боли се и документацији не видно. Želela bi najprej na vremenu duboko. Se tako sem že veliko krat zgodila v tem primeru, tudi se vam župan, spijali ste, da ste drugim pogovori pri Ljubljani in tudi to mi niste razumeli pogoje. Imeli boste še pogovor, zanimljamo vam dalje. Vendar še enkrat poglavim, to območje je čisto degradirano. Želopi me, ko pa so višji interesi, pa se tudi glavine za nadišče pa ena. Obrtniki smo zelo dobri, ko tiho in marljivo delamo v telavnicah, ko se pa pojavili, da se želimo širiti, kako se začnejo težave. Hvala za vašo pozornost in upam, da bomo skupaj našli konstruktivne rešite za podjetje organizacijstva Portal, te druge obrtnike in gospodarstvenike v naši občini. Hvala. Zdaj prvo, kar se ljubo tiče, koje se fakt še prekladaje. Poznaš li pa? Treba kaj ga tekno, ne? Treba je zdaj odmeriti širino ceste. To se prekladaje. Mislim. Ne, kar me je gledalo. Zdaj, tako prijatelj, dojem. Zdaj, kar se tiče same razločitve, je treba prvo prebiti širim ceste, ker sem ovo prebilo, zdaj, če je cesta dosti široka, se više stretnice črta, ki ne probne reči, ne pa samo ono načrta. Tako da bomo to prebiti, pa bomo to skoro porednjo zadržavljati za deset. Zdaj, kad se tiče prostorskih plana, moram povijati da općina ne mora uvoditi u sebe plan za svega po sebe, da se dela celoviti plan, jer to je što ministarstvo za vrtinstvo, znači će je blišno na sastanku, kako je ministarstvo za vrtinstvo, prosto, on se pogleda jasno da te trenutku država već ne dovolji da meri dodatnički pozidavno potisnete dvišći, razne dve premijero odmenjao, oziroma v primeru, če gre za kmetijsko dejavnost, glede na mnenje kmetijske gospodarske zbornice. Tako da, na zdaj, koliko je sem, smo pozvali vse te ljudi, da nam povejo, ali imajo kje na domestno lokacije, ki so jo pripravljeno spremeniti v kmetijsko in zamenjati, oziroma, da dobijo mnenje kmetijsko gospodarske zbornice, tako da državo, oziroma mi ne moramo rečovati vse nekaj primere in pa koliko samo bo OPN v celoti, se pa bojim, da bo trajalo vsaj še kako ne vedemo, kar što je zaključka, tako da če bomo do konca tega mandata uspeli na OPN spremeniti, mislim, da bomo lahko sprejeti. Bilo pa lahko je, da ga še tem občinskim svetu, kaj ti vemo, da če ga obstoječi občinski svet je svejme, jer nov učinski svet nimo stvore razrašnjanja, bi bila odnovno, da ne bomo uspjeno tem učinski svet še do tega, da se da novo. Da se naš kopr ne stvari. Dobre, kaj je noč? Mojca mora. Mojca mora. Repliko ni na te. Ja, ja. Ne, ne, ne. Mojca mora. Ne, lahko je jedno vprašanje ustavio. Ne, ne. Kaj je noč? Hvala za besedo. Jaz sem zdaj, koliko s to mojo pobodo
że ten sam serż wieczny dla nas, ale że do nas na nas odgovory z ich persona, se na nas zaradi nekih drugih nekog faktora. Sada je pogledao u bramu. Poti, znamo plata se praktično ne uporabne za te kulturno dalje mora biti u sredetnih značka, da je to za distrepto te strane, za prstofalno strane, da je to stane. Pa, ne govorim o tem, kod tomu teče, to je zelo zgodnje jutro, ne govorim, kod jednako vrščanje, to je kniti, tako imali, prvo kod govorim, že je rad tako malo prsto. Zdaj, prega, uvijete, Zdaj ne znam predstavljati, kako na to zgleda do potvrdnih ovih. Res pa zdaj, mislim, niti ne želim na čistega odgovora, ko sem dobil že platera, da je tak zaradi tega in tega, da so te zveri zaščitene, da je tebe stalo. Potem malo pred zaščiteno naše okolje, tako da smo imeli najmanj ustanovalci, pa občani nezaščiteni, pred vsem tem bomoteči pravno, da se naši okolje. Res bi prosil, da se mogoče malo bolj pripravljeno nekako, pa najdemo rešitve. Tako bo, ko smo lahko remontni pri kakšnih postavih tema, ki nas motri v okolje, jaz mislim, da bomo se tudi gledali stanovalci po remontni. To je zabavno, zabavno. Jaz to za stol ne vemo, da vrhki problem, vemo, bolj se te namočno pravi. Ne, ste bili odgovori, nekaj ne, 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 Človek, ki je zelo zaščitno, samo še človek, tudi imamo čisto malo sem prijel. Jaz sem bom, da se tudi eno vprašanje, ki si mi ostali napisal, da bomo ustanovili, da bomo špeko pohvali. Se vam še možno stavlja, da kad se Jeste vlada Bogovalić od tada da je končno na pozivu rekao da je u mojim pobornima da se liče komisija trenovog bi na stovi planetika točno. Vladima je svjedona kada sklicana moram povijeti da sam sista koji predlaga kao predsjednika moja prioriteta se zvoli u mene. Ampak te glede na to, da ono da pokvali župana, da je tebi spolno glugo, je skico, komisiju za javne potrebe. Da ono glasim, no bi pa sam na prešku pobudu, sam še ne znaje. Župan je umjerno na jedan s drugih kaznansko vado. Jaz bi ti za kje podal kaznansko vado, res ne brez plačno povabim v svojo hišo, turističko takso, bo jaz sem nekaj kriv, da malo živo jutrni korak pa večerje, kot te leto in živim, da sem bil z temi pošasti. Hvala. Kot sem stavl za krajan, zrbi okrati in krajni sliter, lahko povem, da sem razprinjeno s predlogom lokacije Čestine Narvare, ki je bila podana na svetu kraljevne samotnosti. Lokacija je pridobitno naselje in je tako bo povzročila preveč moten. Poleg tega je na tem območju predvidena oziroma edina možnost širjenja vsi crkve v Krki. Če primerjamo čistilno napravo crkve v Krki, na primer s napravo v Dolovi, se vidi, kakva je odmaknjenost od lokacije od novinskih hiš.
Poleg tega je četrtina naprava z vojašnico v Mulano in predvideno, da dobije. Predlagam, da se predlog ponovno v celoti predstavi na svetu krajevnega krajana, vse prvi, in se jih o tem obvesti. Krajani so mi kar nekaj lokacij povedali, kar smatram, da to bojo še drugi ljudi, bi bile dosti bolj primerne. So že degradirali tako območje, recimo tam, kaj bo prej farma, na koncu je tam voda zraven teče, mislim, da bilo tam vlastnik, mislim, da bi dalo tam dobro. Veliko boljša lokacija, no. Zdaj, pa še, da ne pozabim te ruče, božja, da je te ruči bojo na boju, mislim, da to sad ne poslušam. Ja, sve kar se tiče lokacije, jaz bi bil zelo vesel, če bi krenil skupno stavljal park v bloku, pa je pogročil, res krenil, ne moramo vedeti lokacije, ne moramo vmenčati, morda na kmetijske zemljišče, ne, kar je najviše ljudje. Moramo biti stavljeno zemljišče, kar bi tu je izjemno problem in pa tudi pogrejme, ne moramo ga vmenčati park, kjer bi bil direktni istor po Krko, ampak moj kanal, tako da... In za to je 20 metrov od hiš. No, te, za slovo. Gledaj, na mena lokacija ni še določena definitivno. Želja tudi vojašnica je, da to ima eno skupno lokacijo, da se namedi dvore izmenjen, kjer je bilo prosto vaše prijatne skupnosti, da vidite s predlogom, kjer je na teren pogledate na našem delkom z teči, da vidimo kaj lahko na pisnosti. Dječi, to je sredna, vemo, da se vsi crkva že dolgo želite tudi s te območji, ki naj bi bilo pravično do kanalizacijske sistema in če ne bomo lokacije našli, koliko ne bomo prišli do kanalizacije, tako kot vrtiča, ki smo že trike pri strojnini, pa vsak dan slišim, da res ni slučajno vsega nekoga, da je kanalizacija, nekako se to ne more govoriti, kje bi imel, na tam smo te rašne občine, da jih bojo vozili praktično na četirno napravo, so se nično dobro. Je pa res, da se četirno napravo, že ustavim za 60% občine, ne mora biti cijela občina, ne. Tako da, moj predlog je kontra, da krajevna skupnost pravi in pa vrčka se stane, ki probaj da naj čim več lokacij med njimi naj sprejemljivo, kajti če je ne bomo, bomo šli pet. Ampak Vojašnic ne že imela lokacijo, kje pa da ta lokacija? Je, tista lokacija ni sprejemljiva, tam je bila lokacija med Boštom in pa med Račevasijo, ki pa tudi ni sprejemljiva, kako sem slišal dalje, što ne gre peha. V zelo slabem stanju. Sem postavil to vprašanje na portal, pa bi prosil tudi za pisni odgovor, ker kroži kupenih zgod, pa ne bo spet je izgubljeno v prevodu. Drugo pa, meni sem sledil, da je vlada oziroma ministrstvo za šolstvo dalo razpis višini nekih 3,5 milijone evrov za, če poenostavim, za dodatne ure športne svoje v osnovnih šolah. Pa dajem pobudo, da se dobro uči in da se občina prijavi na to izkoristimo. Hvala. Zdaj, kar se tiče, vemo, prvo račun imamo sredstva, vem, da bo predvideno, da bomo dobili tudi nekaj sredstva z države, kaj ti sami osebno v tem trenutku imamo toliko denarja, da lahko zadovoljimo konstrukcijo finančno, približno 10 milijonov v vlak. Sicer točno ne moram reči, so zelo različne ocene, da bo se do 10. Tako da, če bo tisto tako nekako drugo, je bomo drugo leto lahko dobila na vlado 3 milijone za strani države, vsemo v naslednjih dveh letih, bomo mi še razliku na tem, tako da
nekaj je predlog, da bi se končno pripravljali nekje nadmestne prostore, da se odvori. Drugo leto pa, če bomo uspeli te sredstva odvoriti, potem smo ne bomo sredstva odvorili, da država bomo bomo vrlo občinski sredstva se odložiti, ali gremo delati, ali ne gremo, ali bomo lahko vse je podvisno od financij, to od vas, kaj ti kot slovo se proračun sprejemate, občinski svet, ki ne že pa čeprve ponovak, mladi tiste, ki je vse. Prej, Ivo, znači? Ja, pa za besedo, vej, od vprašanja, vprašanja, da nam pobuda, da mojte spada tudi to. 17. točka naša se na promet v občin Brežice. Vsi si želimo, da bi bili v zvezi s prometom, med bolj naprednimi občinami, tistimi, ki jih podbujajo trajnostno mobilnost, da je v nekaterih državah se veje tega videlo tako, da so tudi cestnine na avtocestah dražje za tiste, za tiste vozila, kjer je samo en potnik, za razliko od tistih vozil, kjer jih je več. In na drugi strani države spodbujajo mobilnost tudi za drugimi prevoznimi sredstvi. Jaz bi se to osredotočil na eno slednja prevozna sredstva, kolesa, motorje, mopede. In moja pobuda gre v smer, da občina mogoče naredi eno študijo ali bi bilo mogoče uporabo starega mostu spremeniti na način, da bi se iz krajinske strani na Štajersko bilo možno pripeljati z vsemi enosrednimi vozili, ne samo s kolesi, namreč v to smer je predvidena zaenkrat samo kolesarska pot, kar pomeni seveda tudi tisti mopedi do 25 km/h, ne pa večji, ne pa naprimer moped do 50 km/h, ampak s tem ne prejudiciram tega, da bi bila ureditev takšna, da bi dovolila takšne hitrosti, omejitev na starem Brežiškem mostu je znana, torej 30 km/h, skratka, moja pobuda je, da se naredi razmislek, seveda v povezavi z varnostjo, da se omogoči vsem enosrednim linijam, da se vozijo iz Kranjske na Štajersko po starem mostu. Hvala, bomo to torej odživili. Ja, lep pozdrav sem skupaj. V bistvu sem zelo hvaležna, no, da še bi taki lepi občini, da lahko v te občini vzgajajo otroke, da lahko delam. Ampak naša občina postaja čisto bolj obljudena, saj je območje okoli zdravstvenega doma. In danes zjutraj sem se v bistvu počutila kot Zagrebčanka, ker sem 15 minut iskala papir do mesta. Nisem mogla iti peš, ker sem pač prevažala bolnika. In to se je začelo verjetno tako po vseh tukaj prisotnih v tistem krogu, kjer so parkirišče, potem jaz sem šla pred bolnišnico, pa za bolnišnico, pa na travnik, ki je bil vzpostavljen zaradi obnove. Na koncu sem pri balonu našla eno malo lupno in tam avto spila. Zdaj, v teh 15 minutah sem zopet, tako kot vsake, što gre mimo, opazila medicinski inšpektorat, ki je na tem območju v bistvu našo zlato jamo in zelo vidno vsem priče pazni. Jaz ne vem, pač mi seveda ne smemo reči, da je tam pa dovoljeno napačno parkirati, ampak vseeno, da bi bilo pač vam do neke pobude, no, da res ne iščejo tudi tiste 5 minutne prekrškarje. In pa v bistvu, no, najbolj me zanima, gledala sem v proračunu 2025, ni veliko sredstva planiranih za garažno hišo, kakšne so občinske namene na tem področju. Namreč preučila sem projekt od mestne občine Koper z garažno hišo Sonce, kjer so, zato, ker so jo v idejni zasnovi zapeljali v smer zelenega, se pravi od e-koles do e-polnilnic in tudi so jo povezali z mestnim avtobusom, so v bistvu dobili 80% sofinanciranih sredstev. Tako da, ker smo zdaj v fazi papirologije, bi bilo verjetno smotrno razmisliti tudi v to smer. In pa še pobuda, no, od lokalnega arhitekta, gradbenika. V bistvu
preučitev, ali je lokacija garažne hiše, o kateri je zadnje časa pač smo govorili, oziroma ne vem, če je točno določena, fiksna, ali bi se vseeno preučilo, ali če se je lahko postavila ta travnik pri bolnišnici, morda na območju trenutnega jednega prostora za zaposlenega v zdravstvenem domu, kajti gospodarstvo je prepoznalo dogodke od nekaj, kar je so v Brežicah zelo obljudeni in v času vseh dogodkov v športni dvorani Brežice je dejansko za prebivalce, ki živijo v okolici, v bistvu zelo težko, no, ker je vse zaparkirano in pa v bistvu gosti tudi nimajo kje parkirati. V tem primeru bo potem garažna hiša bila še verjetno toliko bolj uporabna, tako za osnovno šolo kot športno dvorano, zdravstveni dom, bolnišnico. Ja, zdaj, kar se tiče parkiranja, mislim, da smo mi omogočili od mesta lokacije. Danes je bilo tako. Ni tako daleč, ne, malo da ne bi mogli tam. Danes je bilo čisto. No, se super. Dejstvo pa je, da to zeleno površino, verjetno, če bi pa vprašal, kak arhitekti pa drugi ljudi, bi pa zelo tako vse najnijo. Sigurno nadalje vse pozila, to da bi strani tam tudi. Ne izgovorim na območju trenutka. Vem, vse, ampak jaz mislim, da tista lokacija, če gledamo zdaj zdravstveno dom, lekarno, vse ostalo je sigurno najugodnejše in tudi za kino in za nas, kako je vrede, lahko še privedemo, ampak govorim, da je bolj primerna lokacija ta repeti in pa da bomo praktično res naredili to, da rečemo imeli veni za nekaj površine za mesto. Ampak lahko še privedemo. Hvala za besedo, bi pozdravljala Zmajku. Morda samo eno trudite, to kar je spovedala Ruša, namreč na spis za dodatne, za objekte dodatnih kurč športa velja za osnovne šole, ki izvajajo osnovnošolski program. In verjetno je bilo namenjeno tega ne občina, temveč da se občina, da je tista, ki daje še dodatno spodbudo žolam z informacijo, da se prijavijo na ta razpis in sicer to dojazno protokol od 1. do 3. razreda. Sicer, kako veste, je sprejet novo zakonodaja v področju osnovnih šol, kjer se izvaja drugačni program, drugačni program in mislim, da bodo tudi brežiške osnovne šole razen. Že treh šol, ki so že sicer vključene, šle čitore kot je poti, kajti tudi danes dodatno dobiva direktor športa oziroma bivanja za šolo. No, zdaj pa tista moja pobuda, ki jo bom tako, kot je rekel Stane, še zopet in tolikokrat ponovila. Namreč zdaj se pa še obračala name tudi ne samo krajani drugotnega, temveč tudi širše, ker ne doda njena različna skupina za trajnostni razvoj planeta Zemlje in zadevo sem tudi napisala, vendar bom podala tudi ustno. Mislim, da je res neprimerno, da ko pogledaš našo občino Brežice in seveda tudi širše planet iz malo ptiče perspektive, ugotavljamo, da z osvetljevanjem pomoči smo resnično tako onesnažen planet, da bi bilo skrajni čas, da morda pa smo obrežiti za prvi, ki nekje po 10-11 uri zmanjšujemo ta onesnaževalni del, torej da malce ali izklopimo ali saj zmanjšamo osvetlitev v vseh predeljih pa tja do cerkva, ker se mi zdi to res en tak mini in prvi korak, ne samo, da bi potem tudi seveda privrčevali energijo in pa denar, predvsem to, da začnemo razmišljati, da imamo planet na posojo. Ja, jaz mislim, da to oziroma smo že razmišljali o tem. Zas prepričan, da gremo misliti to, da vsaj 60% občine stvari, ki glede na migrantne, pa vse ostalo, da se dogaja. In več na moj vsaki dan si še močno živije še dodatno presvetljava. Kajti, če živiš malo bolj proti meni, doživljajo vsaki dan razne travme in jaz se bojim, da to ni primerno razne mogoče prej za kako mesto ali pa ta, ki bi rekel, zahodni del občine, definitivno poln del občine na meni in pa to potem nam ne spremljivo.
eto, kar se stvari na sredini. Je pa res, da mogoče se lahko kaj primera se bojim, da, da ne bomo mogli v tem času to vse. Če imaš še kdo kaj? Kar se tiče šolstva, no, jaz bom vedeno lepo se posanimati za šola. Če je potrebno kaj strani občine, tudi se bo stvariti sami vrženi. Se tako ne bude, ko gre za več divanja, za to, če pogovorja šola. Dobro, če nijemo reči, da se zahvalimo, točno razno nijemo, mislim da ne. I ja ću pit počak je gotova, kako da vas padnu, da se ne da spremaju. Koliko na jutru uznajte, kako ono vidimo, da to pozdrav, a pa pisli koliko odavim na grvom poradu, da ima nekih drugih ceremonija. Thank you.